Spoštovane državne svetnice in državni svetniki, spoštovani vabljeni, ugotavljam, da se vas je večini že uspelo pridružiti današnji seji. Predvidevam, da bo v naslednjih minutah to uspelo še tistim, ki jim doslej ni in se niso opravičili za današnjo sejo. Prisotnih vas je 25, v dvorani 6, 7 in ostali na daljavo. Skladno z drugim odstavkom 34. člena poslovnika državnega sveta, na podlagi trenutnega števila pridruženih, to je 25 prisotnih, ugotavljam, da smo sklepčni, zato mi dovolite, da pričnemo z 21. izredno sejo Državnega sveta Republike Slovenije. Sklical sem jo na podlagi 53. člena Zakona o državnem svetu, prvega odstavka 30., 32., 33.a in 75.a člena poslovnika državnega sveta, ter skladno z dogovorom na 50. seji kolegija državnega sveta v razširjeni sestavi z dne 30.11.2020. Za današnjo sejo sta se opravičila državna svetnica Lidija Jerkič in državni svetnik Milan Ozimič. O sklicu seje sem obvestil predsednika Državnega zbora Republike Slovenije Igorja Zorčiča in predsednika Vlade Republike Slovenije Janeza Janšo. Na sejo smo povabili gospoda Janeza Ciglerja Kralja, ministra za delo, družino, socialne zadeve in enake možnosti k prvi točki. Sklicem današnje izredne seje ste po elektronski pošti 3.2. prejeli dnevni red, ki se glasi 1. točka, predlog odložilnega veta na zakon o dodatnih ukrepih za omilitev posledic COVID-19, EPA 1638, pomišljaj rimska 8. Skladno z drugim odstavkom 75.a člena poslovnika državnega sveta, ki določa, da se predlog odložilnega veta uvrsti na dnevni red brez razprave in glasovanja, ugotavljam, da je dnevni red 21. izredne seje državnega sveta naslednji, 1. točka, predlog odložilnega veta na zakon o dodatnih ukrepih za omilitev posledic COVID-19, EPA 1638, pomišljaj rimska 8. Tako tudi kar prehajamo na obravnavo prve in edine točke dnevnega reda, predlog odložilnega veta na zakon o dodatnih ukrepih za omilitev posledic COVID-19, EPA 1638, pomišljaj rimska 8. Državni zbor je zakon sprejel na 57. izredni seji 3.2.2021, po elektronski pošti ste ga prejeli še isti dan. Priložen je bil tudi kot gradivo današnji izredni seji. Sklicem seje pa ste 3.2.2021 po elektronski pošti prejeli tudi predlog odložilnega veta Komisije za gospodarstvo, obrt, turizem in finance. Predlog zahteve državnega sveta, ki je pripravljen na podlagi predloga Komisije za gospodarstvo, obrt, turizem in finance za sprejem odložilnega veta, ste prav tako prejeli po elektronski pošti 3.2. sklicem današnje seje. Predlog odložilnega veta je obravnala tudi interesna skupina lokalnih interesov, tudi njeno stališče ste prejeli po elektronski pošti. Prosim, da morebitne amandmaje k predlogu zahteve državnega sveta vložite v pisni obliki. Sedaj pa predlagam, da pričnemo z obravnavo predloga odložilnega veta Komisije za gospodarstvo, obrt, turizem in finance z zahtevo, da državni zbor pred razglasitvijo zakona o njem ponovno odloča. Predstavniki predlagateljev zakona so se nam pred sejo opravičili zaradi nujnih obveznosti. Državni sekretar z ministrstva za delo, družino, socialne zadeve in enake možnosti ne more prisostvovati naši seji. Zato kar sprašujem, ali želi predstavnik predlagateljev predloga odložilnega veta podati obrazložitev vsebine? Ja. Besedo ima državni svetnik Mitja Gorenšček. Izvolite. Najlepša hvala za besedo, gospod predsednik. Dobro jutro kolegicam in kolegom. Komisija za gospodarstvo, obrt, turizem in finance je na 43. seji 3. februarja 2021 prejela sklep, da na podlagi 75.a člena poslovnika državnega sveta vlaga predlog odložilnega veta na zakon o dodatnih ukrepih za omilitev posledic COVID-19 EPA 1638 / rimska 8. Dovolite mi kratko obrazložitev predloga odložilnega veta
Državni zbor Republike Slovenije je na 57. izredni seji v sredo 3. februarja 2021 sprejel zakon o dodatnih ukrepih za omilitev posledic COVID-19, EPA 1638, rimska 8. Za krizne ukrepe je jasno, da morajo biti sprejeti v čim krajšem času potem, ko je zaznana potreba po ukrepih države na določenem področju. Takšno prakso izvaja država tudi s kriznimi ukrepi za omilitev posledic COVID-19 po domače PKP paketi že vse od začetka krize v mesecu marcu 2020 pa vse do danes, saj kriza žal še ne popušča. Dogaja se nam, da kljub hitenju nekateri ukrepi prehajajo v življenje zamudo oziroma jih je v novih izdajah potrebno spreminjati ali pa jim podaljševati veljavnost. PKP 7, ki je pred kratkim stopil v veljavo, ni naslovil dveh velikih izzivov, pri katerimi so se znašla slovenska podjetja in za katera so potrebovala rešitev vsaj od 1. februarja dalje, in sicer podaljšanje ukrepa čakanje na delo z določenimi izboljšavami in subvencijo dela povečanih stroškov dela, ki so v kriznem času nastali podjetjem z uveljavitvijo novele zakona o minimalni plači. Poleg teh dveh ukrepov PKP 8 prinaša še spremembo pri obračunu kriznega dodatka, podaljšanje ukrepa kratkotrajne odsotnosti zaradi bolezni, zagotavljanje finančnih sredstev SID banke za namen financiranja gospodarskih subjektov in druge ukrepe. Vsi našteti ukrepi začnejo veljati naslednji dan po objavi v Uradnem listu Republike Slovenije, o čemer govori 65. člen tega zakona, zato nam ni vseeno, ali je ta naslednji dan 5. februar ali 11. februar. Podjetja so bila že od dosedaj vajena, da so zagovorni zagledali luč sveta v zadnjem trenutku, vendar pa so bila tudi vajena, da je Državni svet Republike Slovenije že naslednji dan po sprejetju zakona o Državnem zboru na izredni seji pospešil uveljavitev zakona. Zakonskemu paketu PKP 8 sklic izredne seje Državnega sveta dan po sprejemu zakona oziroma jutro po sprejemu zakona žal ni sledila. Zato so predstavniki gospodarstva pritisli na nas, da s pobudo na Komisiji za gospodarstvo, obrt, turizem in finance pospešimo uveljavitev tega zakona. Ker navedeni zakon spada v kategorijo zakonov, s katerimi se želi omiliti posledice oziroma zmanjšati negativne učinke epidemije COVID-19 za državljane in gospodarstvo, je pomembno, da čim prej stopi v veljavo. Predlog, da Državni svet odloči o tem, ali bo zahteval od Državnega zbora, da o zakonu ponovno odloča, je podan z namenom pospešitve postopka uveljavitve zakona, ne glede na sprejeto odločitev Državnega sveta. Hvala vam. Zahvaljujem se predstavniku predlagateljev odloženega veta, državnemu svetniku Mitji Gorenšku. Predlog odloženega veta obravnala tudi interesna skupina lokalnih interesov. Njeno stališče smo dobili po elektronski pošti. Sprašujem pa, ali želi predstavnik interesne skupine lokalnih interesov obrazložiti stališče interesne skupine? Dušan Strnad, izvolite, imate besedo. Hvala za besedo, lep pozdrav vsem. Interesna skupina lokalnih interesov je imela včeraj izredno sejo, 23. in soglasno sprejela stališče k predlogu odložilnega veta na zakon o dodatnih ukrepih za omilitev posledic COVID-19. Interesna skupina soglasno ne podpira predlog odložilnega veta na zakon, ki ga je predložila Komisija za gospodarstvo, obrt, turizem in finance. Hvala lepa. Zahvaljujem se predstavnikom interesne skupine lokalnih interesov in sprašujem, ali želijo o predlogu odložilnega veta razpravljati predstavniki ostalih interesnih skupin.
v dvorani in tudi nadaljavo ni prijavljenih predstavnikov interesnih skupin, zato odpiram razpravo. Ali želijo razpravljati državne svetnice in svetniki? Da, k razpravi se je prijavil državni svetnik magister Peter Požun, za njim je na vrsti državni svetnik Davorin Terčon in za njim doktorica Branka Kalenič-Ramšak. Magister Peter Požun, izvolite, imate besedo. Hvala za besedo. Na začetku povem, da jaz zelo cenim pokončnost ljudi, ne, in tudi to, da ljudje držijo besedo. Ne. Bili smo seznanjeni, da bodo seje za neodložilni veto sklicevane 48 ur po sprejemu zakona, zato da se državne svetnice in svetniki lahko seznanimo z končnim besedilom zakona, kajti ta se od obravnave na pristojni komisiji ali pa državnem svetu ponavadi zelo bistveno spremeni. To nenadno hitenje je seveda nekaj, kar seveda meče slabo luč na državni svet. In tudi iz obrazložitve sem, če sem prav poslušal oziroma razumel kolega, je rečeno ne glede na odločitev državnega sveta, se pravi, čisto vse en, zdaj že kaj mi naredimo in kaj ne, to kaže tudi na to, da državni sekretar, niti minister, niti nobeno drugo ministrstvo, ne, saj PKP zadeva veliko drugih resorjev, nima časa ali bolje bom rekel volje, da bi se seje udeležil in morda prisluhnil kakšnemu našemu stališču in mnenju, ker pomeni, da jim je čisto sen ali državni svet kaj počne ali ne, mi pa s tem seveda izkazujemo veliko pokornost vladi. No, nekaj o zakonu. Mi smo ga obravnavali na naši pristojni komisiji, ki se ravno zaradi tega hitrega sklica enostavno ni mogla sestati v 15 minutah in pregledati spremembe zakona in se do njih opredeliti. Ugotavljam pa, da večino ravno predlogov gospodarstvenikov, ki smo jih dali kot amandmaje, državni zbor ni upošteval, v njih se ni opredelil, zato me seveda čudi, da zdaj gospodarstveniki tako podpirajo ta zakon. Morda naslednici prihranimo čas, pa sploh se ne ukvarjamo z amandmaji. Kaj pa je problem tega zakona? To je 17. člen, ne, ki uvaja kazen 100 000 evrov za napačno izvajanje programa, o katerem bo nekdo nekoč odločil. Se pravi, je za urizujemo minister za zdravje in bo izvajalec cepljenja, če bo kršil ta bodoči pravilnik oziroma usmeritve, program, se pravi, niti ni zakonski akt, kaznovan lahko so 100 000 evri. Ne. Kle bi kolege župane upozoril, ne, da jim bodo zelo hvaležni direktori zdravstvenih domov, ker bodo podprli ta zakon in bodo potem dobili kazen 100 000 evrov. Kot ustanovitelj zdravstvenih domov ne dajo kar na stran ta denar. Ne. Kajti inšpektori za zdravje, ne, namesto da bi spremljali izvajanje karantenskih odločb, ki se ne izvajajo in ljudje, ki mogli biti karanteni, se prosto sprehajajo, raje Izgubili smo povezavo z državnim svetnikom magistrom Petrom Požunom. Magistru Požunu bom ponovno dal besedo. Aha, ponovno imamo povezavo. Magister Požun, ja, hvala, izvolite, nadaljujte. Predsednik, hvala, nekaj je bila v prekinitve vmes. Za trenutek, ne. Ja. Kar izvolite, kar nadaljujte. Ja, hvala. Drugo, ne, upozorili smo na seji odbora ministra, da ukrep za zagotavljanje podaljšane obravnave, ki so jo zdaj naložili v zakon, v zadnji nima kadrovskih virov, ki bi to lahko izpeljali. Se pravi, zdaj naročajo zdravstvenim ustanovom, organizirajte te oddelke, niso pa zagotovljeni kadri. Ne, se pravi, lahko te paciente zložimo v popolnoma prazne prostore. Ne, to so neke nove naloge, obljube ljudem, ki pa jih sistem enostavno ne more izpeljati. Ne. Naj upozorim tudi na to, da vlada in koalicija nista upoštevali nobenega od predlogov amandmajev vezanih na pomoč izvajalcem pomoči na domu in osebne asistence. Ne. Niso upoštevali, da glavne medicinske sestre zdravstvenih in socialnih zavodov so polno obremenjene in da bi jim ta dodatek prišel za celoten delovni čas. Niso upoštevali predloga, da gre 100% nadomestilo plače vsem zaposlenim času epidemije, ki zbolijo za COVID-om ali pa se pri njih odkrije okužba in ker ljudje ne dobijo 100% nadomestila, hodijo bolni v službo in veselo širijo bolezen.
niso upoštevali našega predloga, da se pomaga invalidskim in humanitarnim organizacijam, da bi lahko dobili hitre antigenske teste in zaščitne maske iz državnih blagovnih rezerv. So pa seveda uspeli v PKP 8, čist na koncu, ne z tega podtaknjenca, ne, ker so že poskušali v PKP 6, pa tam so še malo poslušali, zdaj pa nič več. Ne. In sicer so spet za 2 leti podaljšali obdobje, ko morajo imeti izvajalci zaposlenega, odgovornega nosilca zdravstvene dejavnosti, ne, se pravi zaposlenega zdravnika in ne tako zdaj, ki jih imajo zaposlene po 2 uri na teden, sredstva iz blagajne pa dobivajo za polni bruto, za 57. plačni razred z vsemi dodatki. Ta določba, ki se je urinila kar nenadoma noter, ne, je seveda v luči bodočega razpisa za skrajševanje čakalnih dob, ki ga pripravlja vlada in sicer bo za ta namenila 40 milijonov sredstev, ki jih bo na ta način prelila k zasebnikom, česar ne bi mogla narediti, ne, če ne bi dala odpustka tem izvajalcem, da lahko uporabljajo ljudi, ki jih financira javni sektor, ki jim izvajalci javni plačujemo zdravstveno zavarovanje, socialno zavarovanje, dopuste, izobraževanje in podobno, nekateri pa iz tega pobirajo smetano. Tako da, spoštovani gospod predsednik, jaz bom seveda glasoval za veto. Hvala za pozornost. Zahvaljujem se državnemu svetniku magistru Petru Požunu. Besede ima državni svetnik Davorin Terčon. Izvolite. Davorin Terčon, izgubili smo povezavo z Davorinom Terčonom, da bi nemoteno nadelovali, jaz smo vam dal besedo takoj potem, ko zopet vzpostavi povezavo. Naslednja se je k besedi prijavila dr. Branka Kanič-Hamšak, ampak imamo zopet zvezo z Davorinom Terčonom. Državni svetnik Terčon, izvolite, če lahko vklopite zvok. Sedaj vas pa vidimo in slišimo, kaj izvolite, imate besedo. Ja. Hvala, gospod predsednik, spoštovane kolegice in kolegi, lep pozdrav. Torej, jaz imam razpravo predvsem deloma vsebinsko, še bolj pa proceduralne vsebine, bi rekel. Torej, kar se tiče vsebine same, moram najprej povedati, da sem včeraj glasoval proti vetu in veliko krat v vseh paketih do sedaj, ne glede na to, da dajem tudi malo prav tistem, ki opozarjajo, da je to malo zlorabljanje funkcije državnega sveta in tudi samih procedur. Ampak to sem počel in verjetno večina tudi v zavedanju, da smo v nekih izrednih razmerah, za katere upamo, da bodo čim prej minile in da je treba nekate stvari unesti pač in nujno ukrepati. Res je, da so vse ta paketa, ki smo jih do sedaj sprejemali, vnese marsikatera vsebinska določba, ki je sistemska narava in ni nujno, da se bi noter vnašala. Ampak tudi v teh primerih računamo, da se bo, ko se bodo časi normalizirali, tudi nek normalen sistem vzpostavil, seveda, če smo benevolini. Ko smo imeli včeraj razpravo na interesni skupini lokalnih interesov, ne je bilo tudi pojasnjeno, da se to tako mudi, čeprav je bilo najprej napovedano, da bo izredna seja v petek, da bi lahko vsaj preštudirali gradivo, ker bi želeli pomoč iz nekaterih ukrepov dati prizadetim še pred vikendom, ker je v ponedeljek praznik in da bi to pomoč pri čim prej dobili. Tudi to lahko razumem. Čeprav meji marsikaj na neko mejo. Kar se tiče pa proceduralnega, imam pa 2 stvari, gospod predsednik. Prvič bi predlagal, da bi počasi nehali s temi konferencami nadaljavo v tej obliki, kot se danes izvaja. Kajti mi imamo neko aplikacijo WebEx, s katerimo večinoma delamo na delovnih telesih, pa mislim, da tudi kakšno sejo državnega sveta smo že speljali, ki sicer ne dela najbolje, ampak boljše kot ta. Praktično ni bilo problema še na nobeni seji, tudi prekinili smo delo s to
na ta način in šli na, na WebEx in čas bi bil, da nehamo eksperimentirati, ker mislim, da je to neodgovorno do drugega doma parlamenta, kot včasih rečemo. Gospod predsednik, kar se tiče pa naprej, ne, kar se tiče drugega doma parlamenta, če sem prav razumel, na začetku je bilo rečeno, da ni državnega sekretarja, nekako drugega nivoja vlade. Zdaj, če sem poslušal pozorno razpravo kolega Požuna, ni nobenega od vlade. Zdaj, najprej, kar je, gospod predsednik, pričakujem, da bo naš predsednik zaščitil integriteto državnega sekretarja. Kajti, če smo mi drugi dom tega parlamenta, ne, pa tudi če nismo ne, v takvi pooblastili kot drugi domovi po svetu, je to neverjetna ignoranca v tako resnih zadevah, kot so, kot so te paketi in pomoč prebivalstvu. Če ne, je pa res že bolje, da nas ukinemo. Hvala lepa. Če dovolite, bi najprej odgovoril na ti dve proceduralni vprašanji, preden nadaljujemo z razpravo. Glede uporabe programa oziroma programa, s katerim izvajamo seje nadaljavo, mi smo skupaj z državnim zborom pristopili k izdelavi oziroma naročili izdelavo programa, ki omogoča varno delovanje in ki podatke o delovanju državnega sveta ščiti tako, da nam nihče ne more v naše seje upasti in jih v elektronskem smislu uzurpirati. Vezani smo na zaščiteni kanal oziroma Hakomovo storitev. Včasih zaradi preobremenitve tu pride do težav, ampak če želimo ohraniti integriteto in zmanjšati možnost vdora v sistem, kar je zelo pomembno tudi pri glasovanjih, potem moramo uporabljati program, ki je verificiran in zaščiten. Žal tako je. Drugo, kar zadeva odsotnost predstavnikov vlade, po zaključeni seji bom na vlado naslovil dopis, s katerim bom opozoril na takšno stanje, ampak poslovniško v tem trenutku jaz seje zaradi odsotnosti predstavnikov vlade dejansko ne morem prekicati oziroma ustaviti. Toliko gospodu državnemu svetniku Tarčonu. Opozoril me je sekretar, da je dobil elektronsko sporočilo državnega svetnika Branimirja Štruklja, ki pravi, da se od začetka seje poskuša prijaviti za proceduralni predlog. Na prejšnji seji državnega sveta sem vas poprosil, da ukolikor nekdo želi proceduralno razpravljati, naj se kar vklopi z glasom in to tudi pove, ker mi sistem zaenkrat ne omogoča, da bi videl, kdo se želi prijaviti k redni razpravi oziroma razpravi o temi, ki je na dnevnem redu in ne morem narediti razlike, kdo je tisti, ki želi razpravljati proceduralno. Zato mi dovolite, da zdaj, glede na to, da imam informacijo o želji po proceduralni razpravi, dam besedo državnemu svetniku Branimirju Štruklju. Izvolite, imate besedo. Hvala lepa za besedo, gospod predsednik. Jaz sem se prijavil takoj na začetku k besedi in seveda nimam nobene možnosti, razen da afne guncam in kažem z rokami, da bi... Državni svetnik Štruklj, jaz vas ne vidim. Jaz vidim na zaslonu samo tiste, ki imajo besedo, ki govorijo. Tehnično to tako izgleda, da kadar vklopite mikrofon in začnete govoriti, vas jaz vidim. Jaz drugače udeležencev, ki delate nadaljavo, ne vidim. Zdaj, lahko jaz, gospod predsednik, enkrat za spremembo končam, kar sem želel povedati? Lahko, ampak za informiranje javnosti je zelo pomembno, da vedo, da predsednik ne vidi potem, drugega kot ikono tistih, ki se prijavite k besedi in to, da vas ignoriram, preprosto ni res, ker jaz vas ne vidim. Zato sem tudi prosil, da se k besedi proceduralno prijavljate z glasom, da se vklopite in imate to možnost omogočeno. To sem že na zadnji seji državnega sveta povedal. Izvolite, nadaljujte. Potem zagotovite take pogoje za delo, da boste imeli jasno sliko, kdo želi proceduralno
intervenirati v sejo, ne pa da se gremo neke igre z to rečjo. Se pogoji so, se zglasno se prijavite, bo zdravili besedo. To, da bi bilo možno proceduralno intervenirati takrat, ko državni svetnik to zahteva, kar mu omogoča poslovnik. Zdaj pa k samem mojemu poslovniškemu oziroma k mojemu opozorilu. Seveda opozarjam ponovno na to, da je veto uložen v nasprotju z 97. členom Ustave Republike Slovenije, ki nima nobene možnosti, da bi se veto uložil, ne omogoča nobene možnosti, da bi se veto uložil z namenom pospešitve postopka. Sam člen ustave povsem jasno pravi, da se lahko veto uloži zgolj za to, da se ponovno, da se pred razglasitvijo zakona o njem še enkrat odloča, ne pa, da se pospeši postopek za njegov sprejem. To je zloraba 97. člena ustave, ki seveda tudi zmanjšuje ugled državnega sveta, kar je razvidno tudi z udeležbe predstavnikov vlade na današnji seji, ki državnega sveta čisto razumljivo ne jemljajo resno, kajti zakaj bi pa ga, če se državni svet sam norčuje iz svojih pooblastil in iz pristojnosti, ki mu jih nudi ustava. Na PKP6 sem poskusil odvrniti državni svet od tega, da bi vlagal v nasprotju z 97. členom veto, ki govori o, torej z argumentom, da se pospešuje postopek, in sem poskusil z pravim vetom, to je, če se spomnite, da se zavrne PKP6, ker je imel noter tudi določbo o akreditaciji univerz, ki ne spada v interventni zakon. Mimo grede ustavno sodišče je natančno to določbo zdaj ustavilo, kot veste, zadržalo njegovo izvajanje z argumentom, ki sem ga državnemu svetu takrat tudi predlagal, pa ni bil sprejet. Potem sem na PKP7 poskusil tudi opozoriti poslovniško na te stvari, pa sem potem bil naslovljen na mandatno imunitetno komisijo, kjer sem za zgrozo ugotovil, da državni svet sploh nima mehanizma, po katerem bi lahko ugotovil po skončani seji, da se krši poslovnik, ne, ki je bil kršen zato, ker je bil veto uložen v nasprotju z poslovnikom, ker skupina lokalnih interesov sploh ni imela veta na svoji seji, s katero je potem zahtevala, da se v vetu vojski glasuje, ki nima z intervenco nič. Ne? Tako da zdaj v bran temu, da bi v celoti šel ugled državnega sveta pogobe in v znak protesta, ker se zlorablja 97. člen ustave, napovedujem obstrukcijo in upam, da se bo to čim prej nehalo, da boste razumeli, da uničujete zadnje drobce ugleda državnega sveta. Hvala lepa. Kakšen je torej vaš proceduralni predlog? Predlog je, da se ta veto umakne. Skladno s poslovnikom jaz tega ne morem storiti. Za informiranje javnosti je pomembno, da vemo, kaj govori 97. člen ustave. Pravi pa takole, to so pristojnosti državnega sveta. Državni svet lahko predlaga državnemu zboru sprejem zakonov, daje državnemu zboru mnenje o vseh zadevah iz njegove pristojnosti, zahteva, da državni zbor pred razglasitvijo kakega zakona o njem še enkrat odloči, zahteva razpis referenduma iz drugega odstavka 90. člena, to je bilo iz ustave umaknjeno, zahteva preiskavo o zadevah javnega pomena iz 93. člena in na zahtevo državnega zbora mora državni svet izreči mnenje o posamezni zadevi.
Jaz osebno mislim, da državni svet ne krši ustave z današnjo sejo državnega sveta, takšne tudi mnenje strokovne službe. Glede proceduralnega predloga, jaz te seje ne bom prekinil, sejo bomo nadaljevali z razpravo. K besedi se je prijavila dr. Branka Kalenič-Ramšak, izvolite. Gospod predsednik, dragi kolegi in kolegice, lep pozdrav. Torej, jaz se seveda, kot tudi moji predhodniki, vsakič sprašujem o tem, o vetih oziroma navideznih vetih, ki jih vlagamo, ampak nisem hotela o tem razpravljati. Ker lahko morda razumem krizo in potrebo ljudi, ki potrebujejo zakone, ki so v teh paketih, gre za preživetje, gre za hude stiske. Če jim nekako z našimi sejami, z našimi odločitvami pomagamo, lahko tudi to nekako razumem. Želela sem pa samo opozoriti kolege, da v tem paketu ni ničesar tistega, na kar smo opozarjali v visokem šolstvu. Namreč veste sami, da je trenutno velik problem z razpisom, samo za razpisom za vpis v visokošolske zavode, javnega visokega šolstva, zasebni zavodi tega potrdila vlade ne potrebujejo, pa lahko si sami razmišljate, zakaj je tako in kakšna je realnost. V javnem šolstvu, v visokem šolstvu se nikakor konkurence ne bojimo, ampak mislim, da je, da te države brez javnega visokega šolstva ne bo in je javno visoko šolstvo eno temelj naše družbe, od katerega je odvisna tudi prihodnost države. Ne vem, torej upam, da se vsi zavedamo, da je temu tako in ne razumem tega vznemirjanja, ki ga je vlada povzročila tako vsem, ki delujemo v visokem šolstvu, kot seveda še bolj dijakom zadnjih letnikov, njihovim staršem. Vpisujejo se otroci univerze, v programe, ki so si jih izbrali. Ta generacija je izjemno prizadeta, že celo leto se pripravlja na maturo. Ne vem, če si predstavljate, kaj pomeni delati maturo na daljavo, pripravljati se na maturo na daljavo. Verjetno samo tisti, ki imate otroke doma te starosti, veste, kaj to pomeni. In zdaj še grozna skrb, ali se bomo sploh lahko upisali, kaj bo iz tega, kaj bo iz naše prihodnosti, ali bomo eno leto izgubili ali ne. Kot da otroci in tudi mi drugi, ki delamo v visokem šolstvu, nismo del te družbe, ampak živimo v nekih idealnih pogojih, kot da mi ne zbolevamo, kot da nimamo takšnih in drugačnih skrbi zaradi pandemije, smrti, bolezni in tako dalje. Ne vem, zakaj je to tik pred zdajci potrebno. Jaz razumem, da je o tej tematiki potrebno javno govoriti, da je to strateški dokument, ki pa ga je treba seveda preučiti in zato je potreben čas in vnaprej definirati kriterije. To je tako, kot bi jaz svojim študentom rekla dva dni pred izpitom, zdaj vas bom pa sprašvala čisto nekaj drugega kot tisto, kar smo delali med letom.
To je ena stvar, zato naj vam samo povem, da ne čudi v bistvu podpis peticije proti uničevanju javnega visokega šolstva in znanosti, kjer je že skoraj 13 tisoč ljudi to peticijo podpisalo. Gre za ljudi, ki smo različnih političnih orientacij, ampak tukaj pa vendar se zavedamo, da gre za prihodnost ne samo visokega šolstva, ne samo ene generacije, gre za prihodnost države. In še ena stvar, tudi ni bila vključena v ta nabor interventnih ukrepov. Zdi se trenutno nerazumljivo, zakaj je bilo ustavljeno zaposlovanje na raziskovalnih projektih za mlade raziskovalce in tudi sploh mlade in sploh raziskovalce, tudi v primerih, ko so projekti že pridobljeni in so sredstva za zaposlitve že zagotovljena, celo sredstva, ki so iz evropskih projektov in tako dalje. Torej, ne razumem, kako se bomo mi v bistvu lahko vključili v razvoj Evrope in sveta, če s takimi nepotrebnimi v bistvu zakoni in uredbami omejujemo razvoj. Upam, da gre samo res za neke šume in nesporazume. Upam, da bo danes vlada potrdila razpis in da bo tudi zaposlovanje raziskovalcev in mladih dovoljeno, kadar so sredstva zagotovljena in ta sredstva ne gredo iz državnega proračuna. Toliko moje razmišljanje je bilo samo v razmislek. Hvala lepa. Zahvaljujem se dr. Branki Kalenič-Ramšak. Samo informativno, za besedo se je naslednji prijavil državni svetnik Mitja Gorenšček, za njim Branko Tomažič, potem pa v dvorani državni svetnik Bojan Režun. Spoštovane svetnice in svetniki, še enkrat bi rad ponovil. Kdorkoli želi razpravljati proceduralno, naj se kar vklopi z glasom in pove, da želi proceduralno razpravo. Ta problem bomo v kratkem rešili. Mislim, da je to v zelo kratkem času možno rešiti, tako da bom vaše zahteve za proceduralno razpravo lahko videl na zaslonu. Za voljo informiranja javnosti pa želim povedati sledeče. Ko še nismo imeli tega namenskega programa državnega sveta, smo seje opravljali preko programskega paketa Webex in tisti, ki se malo spomnite, je bila tudi vizualna predstavitev državnih svetnic in svetnikov projecirana na platno tukaj v dvorani in večinoma ste imeli državne svetnice in svetniki izklopljene kamere, razen takrat, ko ste govorili. Tudi takrat nisem imel možnosti slediti vašim gestikulacijam, kot jih nimam sedaj. Za voljo tega, ker je 40 državnih svetnic in svetnikov, vključno z menoj in podpredsednikom, ki je tukaj, projeciranje takega števila slik oziroma videov na zaslonu mi ne omogoča, da bi lahko hkrati zasledoval gestikulacijo vsakega izmed vas posamezno, sledil razpravi v dvorani, skrbel za poslovniško pravilnost in vrstni red razpravljavcev. Tako da mislim, da to ne bi rešilo problema. Možnost za proceduralno prijavo glasu bomo zagotovili, zaenkrat pa velja, da se lahko oglasite z glasom in opozorite na proceduralno, boste dobili besedo takoj. Vi želite proceduralno? Bojan Režun v dvorani, proceduralno, izvolite. Hvala lepa, predsednik. Vse tudi razprava bi se lahko vključila, ampak bolj me zanima to proceduralno, kaj se bo zgodilo, ker kolegi me po messengerju sporočajo, da enostavno ne sledijo seji, ker se ne da vklopiti.
ali bodo oni šteti kot prisotni ali neprisotni, ker niso vklopljeni na sejo. In tudi vprašanje, kako bodo lahko glasovali, ne glede na svoj opredelitev glasov. Mislim, da je to zelo pomembno, da se doreče, ker verjetno nekateri s tem ne bodo mogli spolniti svoje dolžnosti in pravice. Ne? Hvala lepa. Jaz bi samo vprosil, če me informirate o tem, kateri svetniki niso uspeli vzpostaviti povezave tukaj na zaslonu. Jaz lahko vidim, kateri svetniki imajo vzpostavljeno povezavo, kateri ne. Če se to slučajno ne sklada z vašo informacijo, lahko preverimo. Ja, Tomaš Horvat mi piše, da mu non-stop prekinja in tudi Samer Halil se je tudi skoordiniral z predstavnikom IT-ja iz državnega sveta, da je lahko sploh spostavil vezo. Da jim prekinja. Prekinja. Prav. Jaz predlagam, da se jo nadaljujemo na ta način, da normalno poteka naprej v času glasovanja, pa prosim vse tiste, ki niste mogli glasovati, oziroma vam bo glasovanje zaradi tehničnih nezmožnosti onemogočeno, da o tem obvestite državni svet oziroma pošljete SMS sporočilo. Če bo število takih svetnikov tako veliko, da bi lahko vplivalo na izid glasovanja, bom jaz sam predlagal ponovitev glasovanja, imate pa pravico vse svetnice in svetniki predlagati ponovitev glasovanja. Se strinjate? Hvala lepa. Na steni se je k besedi prijavil državni svetnik Mitja Gorenšček. Izvolite, imate besedo. Hvala za besedo. Jaz bi se rad odzval na vprašanje gospoda Požuna o smiselnosti današnje izredne seje, čež da predlogi gospodarstva, ki smo jih dali na skupni seji dveh komisij, tako niso bili upoštevani. Res je, kar je rekel gospod Požun, da dodatni oziroma predlogi oziroma amandmaji, ki smo jih predlagali, niso bili upoštevani, da vlada v celoti ni prisluhnila našim predlogom. Kljub temu pa PKP8 prinaša podjetjem, gospodarstvu olajšanje in sicer prvič s podaljšanjem ukrepa čakanja na delo za določenimi izboljšavami. Ta ukrep bi mogel biti podaljšan že v PKP7, vendar je izpadel, zato je nujno, da velja s 1. Februarjem. V nasprotnem primeru ostane podjetjem samo druga možnost, ki je za zaposlene. Mnogo manj ugodna in sicer to, da začnejo z odpuščanjem viškov zaposlenih. Druga prednost, ki jo prinaša ta zakon, je subvencija dela povračila stroškov dela, ki so v kriznem času nastali podjetjem za uveljavitvijo novele zakona o minimalni plači. Na ta predlog zakona smo vložili amandmaje, ta člen v bistveno manjši meri blaži zadrego gospodarstva zaradi povečanih stroškov dela, kot smo mi predlagali. Kljub temu pa temu, kar nam je ponujeno, se na tak način, da bi vložili veto oziroma bi ga potrdili, ne želimo odreči. Zato smatramo, da ne glede na to, da nismo bili v celoti uslišani, da smo kritični do PKP8, še vedno želimo, da ta tak, kot je, stopi čim prej v veljavo. Upamo pa, da v nadaljnih postopkih bomo imeli možnost te ukrepe še izboljševati. Hvala. Zahvaljujem se državnemu svetniku Miti Gorenščku. V besedi se je prijavil državni svetnik Branko Tomažič. Izvolite. Zdravujem. Branko, slišimo se, vidimo se, izvolite. Državni svetnik Tomažič,
Bili ste prijavljeni k besedi, če od besede odstopate, prosim, klopite mikrofon in to povejte. V nasprotnem primeru vas imam še vedno evidentiranega za besedo. Izvolite. Se odpovem. Se odpoveste, hvala lepa. Želi razpravljati še kdo izmed svetnic in svetnikov? Ugotavljam, da prijavljenih razpravi ni. S tem je skladno s 43. členom poslovnika razprava zaključena. Sprašujem pa, ali želi predstavnik predlagateljev predloga vloženega veta podati dodatno obrazložitev. Ugotavljam, da ne. Prešli bomo na glasovanje. Ali želi kdo obrazložiti svoj glas? Državni svetnik Davorin Terčon, izvolite, imate 2 minute skladno s 40. členom poslovnika državnega sveta. Predsednik, ko sem že prej povedal, sem včeraj na interesni skupini glasoval proti vetu, da se to čim prej uveljavi. To bom storil tudi danes. To je moja obrazložitev glasu, vendar poudarjam, da pričakujem, da boste, gospod predsednik, tako kot je bilo v vašem dogovoru razumeti, zaščito integriteto državnega sveta, kajti to, kar se dogaja sedaj, je nedopustno. Da nimamo predstavnika vlade na seji in da imamo take zaplete, kot jih imamo zaradi tehničnih in drugih težav. Hvala lepa. Hvala lepa, državni svetnik Terčon. Jaz vam zagotavljam, da bom to storil. Sedaj želi še kdo obrazložiti svoj glas? Ne želi. Glede na to, da imam osebno dvom v aktivnost povezav, bom pred samim glasovanjem preveril kakovost povezave z svetniki, ki glasujejo nadaljavo. Ko vas pokličem po imenu in priimku, vas prosim, da vklopite zvok in me obvestite o tem, ali se vidimo in slišimo. Dejan Crnek. Pozdravljam, predsednik, dobro slišim in vidim, tako da je v redu. Hvala lepa. Franc Golob. Pozdravljam, predsednik, se slišimo. Da, hvala. Jaz dobro slišim in vidim. Hvala lepa. Mitja Gorenšček. Slišim, vidim. Hvala. Tomaš Horvat. Slišim in vidim zaenkrat. Hvala lepa. Dr. Branka Kalenič-Ramšak. Nimam te. Mi vas vidimo in slišimo, vi nas? Ja. Hvala lepa. Daniel Kastelic. Halo, slišim in vidim. Hvala lepa. Janoš Keren. Janoš Keren. Prosim, da vklopite zvok in nas poročite, če nas vidite in slišite. Ja, lep pozdrav, predsednik. Imam zelo dobro povezavo, tako da ni težav. Hvala lepa. Samerja Kalila smo izgubili. Samer? Samer Kalil? Samer Kalil? Na zaslonu vidim, da je povezava s Samerjem Kalilom vzpostavljena. Samer, ali nas vidite, slišite, prosim, da se prijavite k besedi. Ja, lep pozdrav, a se vidimo, slišimo? Da, hvala. Jaz moram reči, da me je v tem trenutku dvakrat ven vrglo, potem pa, ko se kdo drug prijavi k besedi, traja par sekund, dokler rata normalen zvok, ne vem, od začetka sem hreščane slišati. Drugač pa upam, da bo ok. Ja, to je odvisno od kakovosti povezave, ki jo imate na lokaciji, tako so mi tehniki sporočili. Oskar Komac.
Oskar Komac, prosim, da vklopite zvok in se nam oglasite. Oskar, mi vas ne vidimo, ne slišimo. A lahko vklopite zvok? Oskarja Komca ne morem priklicati, ampak upam, da... A, sedaj pa da. Oskar, vidimo vas, slišimo vas ne, ampak glede na to, da povezava obstaja, lahko upravičeno predpostavljam, da boste lahko glasovali. Hvala lepa. Marjan Mavčec. Marjan Mavčec. Marjan, lepo prosim, da vklopite zvok, se nam oglasite. Marjan Mavčec je prijavljen v sistem, vendar nimamo njegovega odziva. Franjo Naraločnik. Lep pozdrav, iz Gornje Savinjske, brez težav spremljam zasedanje državnega sveta. Hvala. Hvala lepa. Srečko Ocvirk. Francija Rokavca vidimo in slišimo, prosim, če sklopite zvok. Srečko Ocvirk, izvolite. Franci Rokavec, s tem, ko vklapljate zvok, v bistvu onemogočate drugim, da se prijavijo, pa bi prosil, da malo počakate. Srečko, vidimo, se slišimo, hvala lepa. Ja, hvala, srečno. Bojana Potočan. Lep pozdrav sem, vidim vas in slišim, lepo se imejte. Hvala lepa. Magister Peter Požun. Ja, predsednik, slišim, vidim pa vse svetnike, ki se vklapljajo obrnjene na glavo, to smo že zadnjič komentirali. Hvala. Očitno, da COVID vpliva tudi na zemljsko težnost. Magister Miroslav Ribič. Vse v redu, vidim in slišim. V umetniškem vzdušju, lepo. Ja. Državni svetnik, srečno tudi vam, državni svetnik Franci Rokavec. Državni svetnik Rokavec, izvolite. Franci Rokavec. Proti vetu. Odlično. Potem imamo Ladislava Rožiča. Vas slišim in vidim. Hvala. Dušan Strnad. Težav spremljam se. Hvala. Branko Šumenjak. Branko Šumenjak. Branko. Slišim in vidim. Odlično. Davorin Terčon. Davorin Terčon, prosim. Državni svetnik Terčon, se slišimo, vidimo. Na ekranu imam
indikacijo povezave z vami, ki kaže, da je kakovostna, kako nas v resnici vidite in slišite? Ni odziva. Branko Tomažič? Ne vidite. Odlično. Hvala. Hvala. Prosim, če sklopite zvok. Magister Igor Velov? Jaz sicer vidim in slišim, imam pa določene težave z zaslonom in ne vidim vseh ikon. Zato prosim, da se moj glas evidentira kot proti vetu. Hvala lepa. Bogomir Vnučec? Državni svetnik Vnučec, prosim, če vklopite zvok, tako da bomo videli, če ste z nami ali ne. Hvala lepa, vidimo vas, a vi nas slišite? Vidim, a ne slišim. Ne slišite. V primeru, da se vam... Predsednik, ne slišim te. Ne slišite. Odlično. Željko Vogrin. Željko Vogrin, ste z nami? Ne. Marko Zidenšek. Pišeš, kateri niso? Ja, lep pozdrav iz soncem obsijanega Celja. Odlično. Cvetko Zupančič ni z nami, seveda je odsoten. Takole, glede na to, da sem preklical vse tiste, za katere imam indikacijo na zaslonu, da ste na današnjo sejo prijavljeni. Predsednik, mene ste pozabili. Ja, Vogrin, hvala lepa. Ugotavljam, da lahko glasujemo. Torej, spoštovane državne svetnice in svetniki, po obrazložitvi glasov in preverjanju zmožnosti glasovanja tistih, ki ste na sejo prijavljeni, ugotavljam, da lahko glasujemo in nam bo to uspelo. Prosim vas, da sledite izpisu rezultatov na zaslonu in če kdo izmed vas ni uspel glasovati oziroma njegov glas ne bo evidentiran kot oddan, vas prosim potem, da proceduralno pokličete in telefonsko obvestite o tem, da tako da lahko na zapisnik gre vaš glas. Tukaj pred mikrofon bom dal telefonsko številko vašo. Željko Vogrin, izvolite, želite razpravljati? Ne? V redu, hvala. Torej, prehajamo na glasovanje. Prosim vas za pozornost. Na glasovanje dajem predlog državnega sveta. Predlog zahteve državnega sveta, da državni zbor ponovno odloča o zakonu o dodatnih ukrepih za omilitev posledic COVID-19, EPA 1638-8, kot ste ga prijeli po elektronski pošti. Pričenjamo z glasovanjem. Glasovanje je zaključeno. Za predlog odložilnega veta sta glasovala dva svetnika. Proti odložilnemu vetu je glasovalo 23 svetnikov. Ugotavljam, da državni svet
predlagane zahteve za ponovno odločanje državnega zbora o zakonu o dodatnih ukrepih za omilitev posledic COVID-19, EPA 1638-8, ni sprejel. Skladno z 21. členom zakona o referendumu in ljudski inicijativi predsednika državnega zbora bom obvestil, da državni svet ne bo zahteval ponovnega odločanja o navedenem zakonu. Samo še komentar, spoštovane državne svetnice in svetniki, tudi če kdo izmed vas, zaradi katerega koli razloga ni mogel glasovati, je rezultat 23 proti, 2 za. Predsednika, se slišimo? Slišimo se, izvolite. Predsednik. Ja, izvolite, gospod Trčon, izvolite. Besedo ima državni svetnik Davor in Trčon, izvolite, mi vas slišimo in vidimo. A se slišimo? Da, da. Ugotavljam, da tudi, če kdo ni mogel dati glasu, bistvene spremembe izida glasovanja ne bi moglo biti. Davor in Trčon, izvolite. Predsednik. Da, izvolite, imate besedo. Državnega svetnika Davorina Trčona bi prosil, da nas pokliče telefonsko. Ugotavljam pa, da smo zaključili obravnavo prve točke dnevnega reda, s tem smo tudi izčrpali dnevni red današnje 21. seje Državnega sveta. Jaz se vam vsem prav lepo zahvaljujem za sodelovanje na današnji 21. izredni seji Državnega sveta. Želim vam dobrega zdravja in nasvidenje na naslednji redni seji Državnega sveta Republike Slovenije. Sejo zaključujemo ob 10. uri in 5 minut. Hvala lepa.